tretji dan, easy dan. Malo smo bili na, na počitnicah, oziroma punce, ki nastopajo v šovu, so imele danes zadnje vaje, zadnje priprave, kompletno vajo z kostumi. V bistvu jaz sem si vzela danes čas za malo ogleda, turističnega ogleda. Tema današnjega dneva pa je bila, oziroma ta circle time jutranji, pa je bila tema, kaj v bistvu narediš dobrega za community, oziroma za nekoga drugega. Zelo zanimive stvari so se odvijale, so se dosti idej je bilo tudi novih, tako da mogoče bomo odprli še kaj novega. Večerni del se je pa v bistvu prevesil v eno super intenzivno delavnico z Jilino. Cel čas na delavnici sem pa razmišljala o tem, da sem mogoče res malo čudna. Ne? Pred dvema mesecema sem to delavnico gostila v Mariboru, zdaj sem bila pa na isti delavnici v Los Angelesu. Super. To pomeni, da če si nekaj želiš, ni omejitev kilometrov, časa, let, ampak pač greš, narediš, probaš in to je to. Zdaj že skoraj polnoč pri nas, jutri, je pa tisti zelo pomemben dan, tako da jutri se javljamo iz največ iz Evolution Studio, ampak iz direktno iz El Portal teatra. Se vidimo jutri!